Duh Svetega pisma poživlja. Vstopimo v nov teden s premišljevanjem Božje besede za ponedeljek 5. postnega tedna, 27. marca 2023. Pokrižamo se v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Zmolimo molitev svetega Frančiška Asiškega za razsvetljenje. O vzvišeni in veličastni Bog, razsvetli temine mojega srca. Daj mi pravo vero, trdno upanje in popolno ljubezen, razumnost in spoznanje, o Gospod, da se bom držal Tvoje svete in resnične zapovedi. Amen. Svetega Duha prosimo, da moli v nas. Danes bomo premišljevali ob svetopisemskem odlomku iz 8. poglavja iz Evangelija po Janezu. Jezus pa je krenil proti Oljski gori. Zgodaj zjutraj se je spet napotil v tempelj. Vse ljudstvo je prihajalo k njemu, on pa je sedel in jih učil. Pismouki in farizeji so tedaj pripeljali ženo, ki so jo zalotili pri prešuštvovanju. Postavili so jo v sredo in mu rekli: Učitelj, tole ženo smo zasačili v prešuštvovanju. Mojzes nam je v postavi ukazal take kamnati. Kaj pa ti praviš? To so govorili, ker so ga preizkušali, da bi ga mogli tožiti. Jezus se je sklonil in s prstom pisal po tleh. Ko pa so ga kar naprej spraševali, se je vzravnal in jim rekel: Kdor izmed vas je brez greha, naj prvi vrže kamen vanjo. Nato se je spet sklonil in pisal po tleh. Ko so to slišali, so drug za drugim odhajali od najstarejših dalje. In ostal je sam in žena v sredi. Jezus se je vzravnal in ji rekel: Kje so žena? Te ni nihče obsodil? Rekla je: Nihče, Gospod. In Jezus si je dejal: Tudi jaz te ne obsojam. Pojdi in odslej ne greši več. Jezus pa je krenil proti Oljski gori. Zgodaj zjutraj se je spet napotil v tempelj. Na Oljski gori je Jezus rad molil. Tja se je pogosto umikal in tam so ga pred smrtjo aretirali. Zanimivo je, da njegovi molitvi sledi preizkušnja. Pismouki in farizeji so ga namreč preizkušali, da bi ga mogli tožiti. Kot bi odlomek hotel povedati, da prava molitev ni prostor miru, pač pa nas molitev pripravlja na preizkušnje. Pismouki in farizeji so tedaj pripeljali ženo, ki so jo zalotili pri prešuštvovanju. Postavili so jo v sredo in mu rekli: Učitelj, tole ženo smo zasačili v prešuštvovanju. Mojzes nam je v postavi ukazal take kamnati. Kaj pa ti praviš? Jezusova preizkušnja je torej, da mora izbrati pravično rešitev ob očitnem grehu. In očitno se Jezusova pravičnost razlikuje od pravičnosti pismoukov in farizejev. Ti želijo smrt žene, ki so jo zasačili v prešuštvovanju. Gospod pa pravi: Nočem smrti grešnika, ampak da se spreobrne in živi.
Pismouki in farizeji hočejo vedeti, na kateri strani je Jezus, na Božji ali na strani grešnikov. Seveda je Jezus na Božji strani, a prav zato je na strani grešnikov. Resnice ni mogoče zanikati, ampak mora priti v življenja drugih ne kot kamen, ki ubija, ampak kot priložnost, da se človek iz greha dvigne. Sad molitve je zavedati se, komu pripadamo in ne, kaj naj bi storili drugi. Prav tako pa nas molitev uči živeti daleč od greha. Pojdi in odslej ne greši več. Tako kot so Jezusa prosili učenci, ga prosimo tudi mi: Gospod, nauči nas moliti. In Gospod nam bo rekel: Molite takole. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor smo tudi mi odpustili svojim dolžnikom. In ne upeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Če namreč odpustite ljudem njihove prestopke, bo tudi vaš nebeški Oče vam odpustil. Če pa ljudem ne odpustite, tudi vaš Oče ne bo odpustil vaših prestopkov. Zahvalim se Gospodu za njegovo besedo in odpuščanje. Izročim se v njegove roke in zaupam, da je vse v slavo Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen.